Letošnjega septembra smo vpisali 50. generacijo prvošolcev. Danes je na matični šoli 535 učencev in imamo enoizmenski pouk. Medtem ko je bilo leta 1968, ko smo vpisali prvo generacijo, 1115 učencev v dveh izmenah. 50. leto smo na matični šoli vpisali 50 prvošolcev, kar je zanimivo naključje. Medtem ko smo jih prvo leto kar 142, seveda v dveh izmenah. Normativ takrat je bil 36 učencev na razred, danes pa je 28. V vseh 50 letih je šolo zaključilo 6581 učencev. Od leta 1997 so šolo obiskovali tudi učenci iz sosednje občine Naklo, s katerimi smo si do takrat delili šolski okoliš. Zaposlenih je bilo v tem času na šoli 647 učiteljev in ostalih delavcev. Leta 1964 je takratna lokalna oblast razpisala referendum o samoprispevku za gradnjo šol v Kranju. Kranj je takrat obsegal še sedanje občine Jezersko, Preddvor, Cerklje in Naklo. Referenduma se je udeležilo 81% prebivalcev, od katerih jih je 77% glasovalo za samoprispevek. Iz tega samoprispevka je bila leta 1964 najprej zgrajena šola v Šenčurju, leto kasneje v Žabnici, 1966. sta bili dograjeni telovadnici v Stržišču, nova šola v Cerkljah in Preddvoru. V Gorenjskem glasu 4. septembra 1968 lahko beremo. 2. september 1968. Pred novo šolo dr. Franceta Prešerna na Zlatem polju v Kranju se je ob 16. uri zbralo nekaj tisoč prebivalcev Kranja iz novega šolskega okoliša pravkar zgrajene šole. Godba je napihala. Mladi recitatorji, pevska zbora, predstavniki kranskih in republiških družbeno-političnih organov so prispevali, da je praznično razpoloženje iz trenutka v trenutek naraščalo. Končno je željna množica najmlajših in starejših prebivalcev dočakala, da je predsednik občinske skupščine Slavko Zalokar predstavnici nove šole simbolično izročil ključ, da si je lahko ogledala prostore šole. Na prihodnost gledamo optimistično. Tudi najtežje probleme smo do sedaj rešili. Na šoli imamo strokovno sposobljene učitelje, ki svoje poslanstvo opravljajo predano. Za podporo skrbijo administrativni in iznajdljivi tehnični delavci. Vsem gre zahvala za strpno premagovanje omenjenih težav, ki jih je imela šola v tem času in bi lahko negativno vplivale na pouk. Zahvala gre tudi potrpežljivim staršem in ne nazadnje vsem učencem, s katerimi smo si delili prostore. Šola je za marsikoga stavba, ampak v mislih imam učence, delavce in program, ki ga izvajamo. Različne generacije so bile uspešne na različnih področjih, kar predstavljamo na hodniku šole. Naše uspešne učence srečujemo v gospodarstvu, politiki, kulturi, športu, zdravstvu, so znani humanitarni delavci. Ponosni smo na njihove dosežke, kot so tudi oni ponosni, da so bili naši učenci. Zaničanje, nebo si žal.